Z nami je Marko Juhant, če ga ne poznate, verjetno nimate otrok. Ja. Ali pa interneta. To je možno. Skratka, tole bo mal daljši pogovor, ker je tudi tema takšna. Namreč predvidevam, da ste seznanjeni z, lahko rečem, incidentom mamice, ki je v Ljubljani na sprehod pelala otroka v plenicah, nič drugega otrok ni imel tudi čevljev, ne, sama je bila pa v plašču. Kar valjda, normalno je, da si v plašču, ker je zunaj kar mraz, ne. Zdaj, mi smo že zjutraj povedali, da ne bomo nobenega obsojali samo zaradi ene fotografije. Je pa ta ženska CSD-ju pojasnila, da je to storila, ker je to v skladu sočutno vzgojo. Kaj je zdaj to? Mi dobivamo očitke, da gremo v napačno smer sočutno vzgojo, pa najprej, če bi poslušali poslušalko Barbaro. Jaz sem se s tem srečala nekaj let nazaj in moram povedati, da je v moji družini popolnoma drugo vzdušje, odkar dejansko sledim temu. Se pravi, vsi čudovito in drugače živimo, no, brez... Mislim, ful manj je enega kričanja in kega kriganja, no. Kak ne rečem, moj sin je sicer zdaj že 11 let, to je že drugo, to je že najstnik in seveda zdaj upam, da se bo izkazal to še za bolj učinkovito, ampak je pa tudi otrok z močno voljo in tukaj, če ne bi bilo sočutne vzgoje, mi smo bili konstantno v konfliktih zaradi mojega avtoritativnega nastopa, ki je imel moj oče. Ampak jaz sem nekako se odločila, da bom drugač, ampak tukaj to ne pomeni, da mu midva z možem ne postavljava mej, seveda mu jih, samo na drugačen način. Mi se spoštljivo, na spoštljiv način otrok sodeluje zraven in tukaj, mislim, to, kar je ta mami naredila, ne vem, sploh ne vem, če bi upala komentirati, ker me je srce zabolelo, po drugi, po eni strani čutim z njo, po drugi strani pa z otrokom. Jaz sicer ne bi na tak način odreagirala, no, recimo, sem ne bi šla ven, ker kje mogli biti več faktorjev, no, zadi, v tem smislu. Zdaj, okrog vzgoje se verjetno nikoli ne konča debata. Pa je sočutna vzgoja, pa permisivna vzgoja, pa je avtoritativna vzgoja. Zdaj, jaz bi tako rekel, pri nas doma ima Ana sočutno, jaz imam pa to avtoritativno vzgojo. A je to prav ali ne, nijem pojma. Povejte. Ja. Zelo je odvisno od tega, kako usklajujete stvari med sabo. Vidva, to je ena od postavk, če se pogovarjamo o sočutni vzgoji. Tole poslušalko, ki smo zdaj le slišali, je očitno, da gre za tisto prvo fazo, čisto ta pravo osebnostna rast. Starši se morajo spremeniti, če hočejo te zadeve delati. To je prva, čist prva postavka. Druga, urejen odnos med sabo, med partnerjema. Če bi dva vesta, kako bo drugi ravnal, ni treba, da sta oba popolnoma usklajena. Zakaj? Zato, ker če bi oba v vseh situacijah enako odreagirala, potem je eden odveč. Ja, kar logično. To sta dve različni situaciji, ko se otrok obrne na enega ali drugega. Nauči se reševati stvari tudi tako, da se obrne na pravo avtoriteto za prave zadeve. Če vaša žena hodi spat ob 10 in imate najstnico, ki hoče do pol enih biti zunaj in sta se zmenila, da je to cool, potem verjetno nje ne bo spraševala, ampak bo vprašala vas, kljub temu, da ste trši recimo v vzgoji. Zakaj? Zato, ker je edina šansa, da dobi da, je, da se zmeni z vami, ki ste takrat recimo še po konci. Se prvo se najboljš obrneno, ne? Imate zjutraj službo. ampak tako, ne? Tako stvari delujejo. Zdaj, kako naprej, kaj sodi to temle? Ena od preprostih metod, ko se vprašaš, a je tole v redu, ali ni v redu, je, da posplošiš zadevo. Kaj, če bi vsi ravnali tako? Ja, dobili smo nešto en SMS neke učiteljce. Pravi, ko otroku pustimo, ko mu ne postavljamo nekih meja in tako naprej, da sam odloča o nekih stvarih, pride v šolo, ne posluša, ne sodeluje, ne ve, kaj je vrsta za malco, nima pribora, ki grejo na kosilo in tako naprej. In so kapenih težav je s takim otrokom. Ja, to so otroci, ki jim niso bile postavljene meje. In niso bile izterjane. Tukaj pa pridemo do težave, ki jo ima sočutna vzgoja. Ali bodo starši tako spretni, da bodo lahko, torej po teh principih sočutnosti, se pravi, da imaš tako komunikacijo in tako naprej, izterjali to od otrok. A jih bodo ustavili in ali se bodo brez družinskih sestankov lahko dogovorili, kako se bodo stvari dogajale vnaprej. Zdaj tako, jaz lahko povem dva primera, ko sem probal biti sočuten. En primer je ta, da sem sočutno
ga, ne, mogoče zgleda, kada se norca delam iz tega sočutnega, ampak ne, res sem probal na lep način, da pospravi igrače. In je trajal 3 ure. Ja. In je pol sam nasmejal se in je rekel, da gre spat. In sem rekel prav. In sem vzel vrečo za smeti in sem vse vrgal not. In pol sem prišel do kante in sem hotel not vršiti. Pa nisem, ker sem se spomnil, koliko to vse skup stane. In sem dal gor sam na kanto, sem položil. Yeah. In nisem vrgul not. In sem prišel nazaj, sem bil cel jezen, cel sem bil penast, tamal me je pa čakal pred vrati in je držal 2 igračke v roki in je rekel, tole si še pozabil. Ja. Meni je takrat prijel, da bi mu tak šamar prelepil. Ja. No in to so zgodbe, s katerimi se starši srečujejo in jih morajo požreti. A ne? Se sem požrl, se sem bil čisti, ja, sam mem njega sem šel. Ja, ampak še danes, se žre. Ja. Ja, me? No, no, to je to. In to je to. Ja, kaj je zdaj prav? Zdaj, jaz, recimo, sočutno, autoritativno, pejt se tuširat. Zvečer, ja. Pejt se tuširat. Tim, pejt se tuširat. Ja. Tim, prosim, a se greš lahko stuširat? Tim, daj no, pejt potuš, daj no. Ja, ja, to traja 45 minut. In potem nastop ta autoritativna. Z kim potuš? In pol gre. Tako, takoj. Ja, takoj, ja. Kaj je prav? Nekje vmes. Na koncu, na koncu ja. Je prav tisto, boste videli, na koncu je prav tisto, kar vam deluje in se sklada z vami. Tisto, kar vam kot očetu ne prinaša travme. Vam kot staršem ne Sam prinaša... Samo on jih bom imel, jaz nočem nekaj on bo... zaradi mene. Ves čas imamo občutek, kako so otroci ubogi, nemočni in podobne stvari. Ne? Verjetno ne veste, da večina dojenčkov vsaj enkrat pade z mize previjalne na tla. Potrjujem. In vam kar povem, da zlepa ne boste našli raznih slikanj in podobnih zdev, ker niti buška ni velika. Otrok je narejen za to, da odrašča. Je opremljen s tem, da se uči, je opremljen s tem, da določene stvari gredo mimo. Nekaj bo odnesel tudi s sabo. Bo. In jih bo prenesel v naslednjo generacijo. Bo. Zdaj vprašanje samo, ali jih bo prenesel od neskončenih pogovorov in se bodo podrli odnosi v času najstništva. In to se, takrat, ko res rabiš imeti stik s svojim najstnikom, ga zgubljaš zato, ker se neprestano pogovarjaš. Veliko se pogovarjaš. In še ena stvar je, pogosto mešamo avtoritarno vzgojo, to je tisto vojaško, uno, nepopustljivo in avtoritativno, kjer uporabljaš tudi avtoriteto. In otroci se morajo naučiti. Razumeti. Bivat z avtoriteto. In takle, ki gre v šolo in potem ne zna ničesar se držati, ta ne priznava nobene avtoritete. Preizkuša meje, ne? Ja, in ta bo tisti, ki bo tožil varovalno službo, ker so ga vrgli ven iz nekega dogodka ali pa ga je celo kresno nekdo, ne, mu razbil zobe, kolikokrat se to zgodi. Da ne rečem tem razvajenih mulcih. Ki so že 35 let stari, da se razume, ampak... Sem slišal že za primere, pa se zdaj ne mora bega spomeni, ker tako je, da prv žogo, da. Ja. tega je, a ne? Po drugi strani imamo eno veliko težavo. Ko je šel mali Denis v šolo, je zamenjal razred in pride učiteljica in praša, Denisa, ti si pa na novo pri nas, ja, koliko si pa star? 8 let. Aha, koliko je pa tvoj oče star? 8 let. Čakaj, to ne more biti. Je, prav, kako je lahko tvoj oče 8 let star? In Denis mali pravi, veste, on ni bil oče, dokler jaz nisem prišel na svet. Aha. Wow. Novi starši, nov otrok. Znajd se v tako novem in id iz sebe, tisto, kar si iz otroštva prinesel, in veš, kaj deluje, in veš, česa nisi maral in kaj si imel rad. Jaz mislim, da veliko ljudi zaplava. In meni potem pridejo v času najstništva in rečejo, veste, mi smo bili zelo navdušeni nad sočutno vzgojo, ampak zgleda, to je točen stavek, ki ga sem ga precejkrat slišal, zgleda, da se nismo znali iti tega. Sprav nas je prevzame. Ja. Kar... In težko je. Vam povem, da je težko. To je zelo zahteven način vzgoje. Na papirju odlično deluje. Je, mislim, teoretično Popolno, nimaš kaj. Ja. Je, mislim, res... teoretično se mi vsi predstavljamo biti starši, dokar ti ne... Točno, biti tak starši. Dokar ne pride do tega, ne? Ja. Se pravi, dojenček,
ki je v plenici, zunaj je mraz, noče sodelovati pri oblačenju. Hudiča napravga. Ja, oblec ga pa. Obleč ga. Ja, oblec ga. Zdaj treba, dajmo poljače drugo skrajnost, ki smo prej eni. A bi vi takmo staršo otroka vzeli? Ne. Zakaj ne? Starša treba naučiti. Kaj pa, če starš ne sodeluje? Ja, potem bo pa država tako ali tako odreagirala. Aha, okay. Bo, slej ko prej. Vzema drugo situacijo, poletno situacijo. Kolikrat ste že videli, imamo 3/4 golo, otrok v vozičku zadelan do vrh glave, ker so prepričane, da jim ne dela sistem za ogrevanje in hlajenje in jih pregrevajo otroke. Mislim, to ne moreš verjeti. In ne razmišlji, da je mogoče tudi otroku vroče v vozičku med tem, ko je vroče njej. Nikoli še nisem videl očeta, ki bi rekel, ja, jaz sem ga napravil takole. Pa ga oblečejo, ampak ti otroci so normalno oblečeni, ja veste. To je tisto, ko se reče, ena taka zdrava logika. Ne? Tako kot sebe oblečen, toliko dam tudi otroku. Če vzamem rokavice, in vem, da jih mora otrok vzeti, pa jih noče. To ni v skladu s tole vzgojo, o kateri zdaj govorimo. A ne bo to sočutno, bi ga morali prepričati. Vendar, če jih na koncu ne vzame, dobi tisto, kar je iskal. Dobi lekcijo. Ne vzameš rokavic in te zebe. In to je posledica. Naravna posledica je ena od oblik kazni. No, zdaj smo pa tam. To je navadna kazni. Če ne bi bilo teh kazni, jaz ne bi mogel živeti z otroki. Ja. Če otrok noče jesti, je lačen. Če se noče učiti, dobi cvek. Če teka čez cesto, brez da bi pogledal levo desno, ga boste zaprli dvoriščna vrata in imate hišni pripor. To vam nihče ne bo rekel, da so to kazni, ampak so. To so tiste naravne kazni, v katerih moraš ukrepati. Hočeš, nočeš. Jaz ne poznam človeka, pri katerih bi otrok tekel čez cesto, ker imajo mlade kuške in ne bi, zato ne pogleda levo desno, ki bi rekel, no, zdaj se bova pa pogovorila, se pa boš pa ti spet normalno tekel naprej, a vendar boš pogledal levo in desno. Tega si pač ne moreš privoščiti. In ukrepaš. In moraš ukrepati. V parih točkah vzgoja sočutna, permisivna, avtoritativna. Kaj je najboljši miks? Na kratko. Najboljši miks, da si sočuten takrat, ko ugotoviš, da otrok nekaj hudega doživlja. Gre za to, da strežeš otrokovim potrebam, ne njegovim muham in željam. Takrat rabiš sočutnost. Sočutnost rabiš, ko izkažeš spoštovanje otroku. To je predvsem, da počakaš. Tudi pri najstniku. Pa ustavka pove, ata žive ali pa mama žive. Ne! Ker vem, kam pa staco moja. Uh-huh. To ni spoštovanje. Recimo, tu rabim te elemente sočutnosti. To, da se midva s partnerjem pogovarjava, s partnerko, z mamo, oče in mama, da usklajuje ta zadeve. Določene poglede na določene stvari. Ne vseh, ampak tiste, ki se jima zdijo ključne, kako in kaj. To sodi k sočutnemu partnerstvu, ampak k sočutni vzgoji, ampak tudi vse druge vzgoje to sodi. Nadaljujemo pogovor na naši Facebook strani, mi moramo pa iti v oglase. Moj Radio 1. Preprosto blizu. In Denis Audič Show. Čutni vzgoj. Ja. Kdaj pa ta avtoritativna vzgoja nastopi? Kdaj pa to? Ponavadi je koren pri starših. To je način doseganja na hitrejši, torej v krajšem času. Hočeš, da se stvari odvijajo tako, da jih lahko načrtuješ. Kdaj ostanemo, da otroka dam v vrtec, da ga pelem v šolo, da se obleče, da vzame stvari s sabo, ne da mi potem dela cirkus, zato ker ugotovi, da me spravi v stisko, če zamujam v službo. Ne? Recimo, takrat starši posežemo po tem. In to je normalno. To je popolnoma normalno. To je popolnoma normalno, ker moraš neke stvari, moraš narediti zase. Lejte, starši so prvi. Niso otroci. V vseh vzgojah, kjer so otroci preveč center dogajanja. In to pa je problem sočutne vzgoje. Lahko, ni nujno, mnogokrat pa je.
Tam se stvari ne odvijajo v redu. Starša sta center družine. Otroci so pa tisti satelitki, kolune in sončki okrog in starša, če je kaj narobe, lepo tisto mrežco za ribe loviti, opla, ujame, nastavi stvari in pošle nazaj v orbito okrog sebe. In to je to. Tak način vzgoje dobro funkcionira. Dobili smo tudi par vprašanj. Marko je rekel, da je oče 8-letne hčere, ki si zelo želi imeti pametno uro. Prav, da imajo že skoraj vsi sošolci, pa sošolke, nekateri lahko z njo to telefonirajo. Prav, ne vem pa, če je njenim letom to primerno, če je pametno, da je to omogoči. Prav, sam sem dobil prvi mobilni telefon, ki sem bil star 14. Prav, zdaj ne vem, a sem staromoden oče, ali ne popustim. Jaz moram povedati, da imam isto težavo. Moj to imajo tudi star 8 let. Želi si telefon, želi si računalnik, ja. Vse bi on imel. Jaz sem pa tiskal prav, da ne. Ja. Zdaj, kaj narediti v takem primeru? Odločimo se, katere lastnosti otrokove želimo poudariti, zvaditi in podobno. In ko jih doseže, takrat lahko rečemo, ok, pametna ura, ampak tako verzijo, s katero ne more telefonirati. To ja. Za pametni telefon, jaz imam že dolgo časa isto normo. 4 nedeljska kosila mora znati skuhati, juho, prikuho, glavno jed, solato, sladico. 4 nedeljska. Ja. Wow. Kosila. Zanimiv pristop. Ko to obvlada, tudi če ima samo 10 let, lahko dobi pametni telefon. Juha, glavna jed. Se veš, kaj ješ? Nedeljsko kosilo. Nedeljsko, štiri različne. To pomeni, da ve, da zna naročiti, koliko je treba kupiti česa, kaj je treba kupiti. Wow. Da usklajuje, da sicer si lahko omogoči pomoč, pomagaj mi, tole nared, tole zmešaj, pazi, da se tole ne zažge. San, če bi ampak oni so še... Če bi bilo to tako, mi dva še danes ne imela telefona. Ne, jaz ne, Miha. No, ben, obnaj. Ja, če ga ne bi imela, bi bila prepravljena, verjetno bi mal drugače... Se potrudite. Bi Miha ponedeljke mal drugače kuharsko organiziral tule v radiju, na radiju, da kdo bo telefon. Ja, ono, da ste poslušali. Bi si lekcije omogočil. Jaz sem mogel videti, kaj se dogaja. Ne? Potem imamo še eno vprašanje. Darja piše, kaj narediš, če 15-letniki soljuje uporabo računalnika, prav igrce, minimalno 3 ure na dan, drugače ne gre v šolo, kar doma ostane, ima že čez 100 ur izpada učnih ur. Ja. Prav, dogovorili smo se po enem tednu šole 3 ure računalnika, prav, ampak ne moramo, kar ne gre v šolo in doma ostane, 15-letnik. Ja, za 15-letnike stroka je letos dala nek nasvet, koliko ur ekrana naj bi imeli na dan, to je absolutno preveč, 3 ure je absolutno preveč. Zdaj, lejte, če ima otrok samo eno uro na dan, je to več kot 360 ur na leto, to je 2 meseca šihta. 2 meseca šihta sedi pred računalnikom ali pred telefonom in se samo zabava in poglablja svojo odvisnost od njega. To je preveč. Absolutno preveč. Že ena ura za takega je bibla skrajna me. Kaj zdaj narediti? Glede na to, na situacijo, absolutno potrebujejo zunanjega strokovnjaka. Jaz svetujem logout. Logout v Ljubljani pa tudi po drugih mestih so, tako da se na njih obrnejo, bodo dobili na svete, kako in tudi s fantom se bodo znali pogovoriti, ker tam so ljudje, ki tudi sami igrajo igrce, ki se spoznajo na nje in se lahko pogovarjajo o konkretnih zadevah, o katerih se starši ne moremo. Kaj pa pravite, če jaz pod roka pelem na hipnozo? Čemu? Da ga odvadi od teh igrc pa tega. Da bi to sugestijo, da to ni dobro. Da dobi... Ne vem, kdo vam jamči rezultat, ne? Ja. In, ampak ga lahko probam, a sem zaradi tega grozen starš, ki ga pelem na hipnozo, pa ga hoče malo na varko. Lejte, ko je dovolj obupa, smo starši pripravljeni narediti vse. Vse. In še zmeraj tudi postanemo agresivni starši, ker smo, sodimo med sesalce, za sesalce je, sesalce je značilno, da skrbijo za svoje mladiče, nenormalno. Zato, če se kdo spusti v kakšno mamo, ne, neprevidno lahko dobi hudo bitko, sploh ni bil pripravljen na njo, ker bo branila torej za ceno svojega življenja. Ni problem. Dobre, končati morava. Wow. Bi se še pogovarjali, pa verjamem, da se bomo še. Gospod Juhant, najlepša hvala za obisk. Hvala za povabilo. We'll be right back.
Ja, čakaš, da rečem? A ja, veš, kaj sem ti hotel povedati? Če nas rad poslušaš zjutraj Denis Audi Show, polajkaj še Facebook, pa polajkaj še Instagram. Polajkaj, kar lahko polajkaš, stari, sam polajkaj. Aj prav, polajkaj pa poslušaj, stisen like.